Čarobna dežela Škrata Krančka. Pozdravil nas je lenobni mesec november. Kranček se najraje zavije v odejo, si privošči toplo skodelico čaja in prebere zanimivo poučno knjigo o ljudeh. A kljub hladnejšim temperaturam je mesto še vedno živahno. Otroški smeh se sliši iz stolpa na Pungartu, kjer se vsak dan dogajajo strašansko super zabave. Čisto pravi grajski stolp je le eden izmed treh, ki še stojijo na kranjskih tleh. Včasih je bilo mesto Kranj zares dobro varovano, saj je samo v starem mestu stalo kar 9 takšnih stolpov. Danes za Kranj skrbijo škratje, tako da stolpov ne potrebujemo več. Nad Krančkovim domovanjem poleg otroškega stolpa stojite še dva, eden na Volkovem vrtu in drug Oblajerjevi hiši, stolp Škrlovec. Oba si zlahka ogledaš kar peš med sobotnim izletom v mesto. Tisti najvišji stolp, ki ga lahko obiščeš v Kranju, pa je vodovodni stolp, ki je visok kar 34 metrov. Star je že več kot 100 let, pa še vedno skrbi, da imajo meščani čisto tekočo vodo, ki priteče iz visokih pobočij Kamniško-Savinjskih Alp. Če želiš videti deročo vodo, pojdite z družino na krajši sprehod do Slapa Šum, ki se nahaja v vasi Besnica pri Kranju. No tako, pa ste dobili še super idejo, kam iti na sobotni izlet. Naj te ob tem pobožajo tudi nežni sončni žarki. Morda pa se še kje srečamo.